bolnica ženski iz naše četrti. Ženske so zagnale cel Viking krik, ker so se cene od prejšnjega dne spet dvignile. Nočemo plačati več kot prejšnji mesec. Zdaj bomo kar same določile cene. In če boste kaj preveč predrzni, bomo kar šle in odnesle vse skupaj. Tisoče odpuščenih, a to mogoče ni pokor!